kaj obenem podaljšuje dolžino in kakovost življenja. Zagotavlja boljše zdravje in dobro počutje. Povečuje produktivnost in zaslužek. Povečuje kreativnost in inovativnost. Izboljšuje zaposljivost in fleksibilnost na trgu dela. Zmanjšuje stopnjo kriminala in neenakosti. Povečuje državljansko angažiranost in socialno kohezijo. Povečuje zaupanje vase in druge, toleranco in empatijo. Odgovor na vsa vprašanja je učenje. Tisti znanjem dokazano živijo dlje in kvalitetneje, so bolj zaposljivi in bolj fleksibilni na trgu dela, bolj zaupajo sebi in drugim in bolj dejavno sodelujejo v razvijanju lokalnega okolja. So bolj odgovorni do sebe in drugih. Učenje je povsem normalen del vsakdanjika in ključni del vseh tvojih odnosov od rojstva do smrti. Vsako učenje dokazano vpliva na osebno, poslovno in družbeno življenje. Zato je vsako učenje učenje za življenje. Učenje ti pomaga, da neizogibne izzive in konflikte v življenju rešuješ na inteligenten in miroljuben način. Učenje pa je tudi človekova pravica in tvoja lastna odgovornost. Zdaj se pa zmigaj učiti. Dobar dan, drage gledalce in gledavke. Da. Današnja gostja, zanimiva gospa, gospa Zvonka Pangers-Pahernik, vodja središče za promocijo in informiranje Andragoškega centra Slovenije. Dobar dan, gospa. Dobar dan, lep pozdrav vsem gledalcem. Povejte, prosim, kako vaše, vaše počutje v tiste čase? Jaz osebno se počutim odlično, pravzaprav že vso to obdobje, ki je sicer dokaj zahtevno, se mi zdi, da nosi številne potenciale, tako na osebni ravni, kot tudi na profesionalni ravni. Moramo se pač sprijazniti z nekaterimi omejitvami, ampak stvari postajajo enostavnejše, cenejše, recimo mi dva se zdaj preko spleta pogovarjava, tako smo v preteklosti in tudi bomo še naprej organizirali številne dogodke virtualno in zato ni bil potreben noben denar, da bi se ljudje vključili. Skratka, na področju izobraževanja odraslih si zelo prizadevamo skupaj z našo mrežo izvajalcev, da stvari tečejo, da se ohranjajo priložnosti za učenje in druženje. To sta dve zelo pomembni komponenti v izobraževanju odraslih. Povejte, prosim, gospa Zvonka, kakšne glavne ciljne skupine v vašem, vašej zvezi, vašem društvu, vašem centru? Povejte, prosim, komu namenjen vaš center? Ja, naš Andragoški center Slovenije je razvojna ustanova in to krovnega značaja, kar pomeni, da skrbi za razvoj izobraževanja odraslih na najvišji ravni. In mi dajemo usmeritve vsem tistim, ki konkretno delajo z odraslimi in to so v glavnem ljudske univerze, pa tudi srednje šole, privatne organizacije, društva in podobno. Tudi knjižnice, muzeji in tako naprej. Ker mi nekako razumemo izobraževanje odraslih kot formalno, to, kar se dogaja v šolah, po šolskem programu, neformalno, kar ni nujno, da se dogaja v neki izobraževalni organizaciji, to so na primer študijski krožki lahko, pa priložnostno, če greste v kino, če greste na potovanje, v muzej, vse to je učenje v najširšem pomenu besede. In to posledično pomeni, da je naša ciljna skupina zelo raznolika,
da sem štejemo vse ljudi po 15. letu starosti, ki so zaključili ali pa izstopili iz izobraževalnega sistema, največkrat zato, ker jim šola ni bila po godu, ker so prevečkrat ponavljali in so izpadli iz tega sistema in se potem vključujejo v različne druge second chance, mi to imenujemo oblike. Potem so tukaj odrasli v aktivnem obdobju življenja, ti, ki so zaposleni, ki se morajo nenehno usposabljati, zato ker delovno mesto to od njih zahteva. Neprestano je treba pridobivati nova računalniška znanja, jezikovne spretnosti, timsko delo, kritično razmišljanje, reševanje problemov, medijska pismenost, da je v zadnjem času je zelo pomembna veščina. Potem pa je tukaj še tretja skupina, če lahko tako rečem, to so starejši odrasli, ki so pa izstopili iz trga dela, ampak so še vedno zelo radovedni, se končno lahko ukvarjajo s tistim, kar bi se že celo življenje radi, pa imajo zdaj končno čas, večinoma tudi denar za to in se vključujejo ali v univerze za tretje življenjsko obdobje ali pa v različna društva, upokojencev in podobna društva, kjer so še naprej ustvarjalni, učeči se in zelo pomemben del skupnosti izobraževanja odraslih. Super. Gospa Zvonka, sami veste, da naše društvo Šola zdravja glih namenjeno tistim odraslim osebam, kateri realno že končali službo, končali tudi šolo in želijo navadno živeti. Živeti, biti zdravim, biti nasmijanim in sigurno prihajajo na naš vadbeni prostor. Vadbeni prostor, zdaj pa sami veste, da smo že pridobili 230 privatnih tako rečeno prostorov po celej Sloveniji. To pa travniki, травні повершини, спортне середище. Я і сигурно, ті я легко ваблені всі наші глядальці і глядавки. Най се придружую і най туди буду з нами код правої телеваці. Саме повідьте мені, госпа Звонка, коли ми спознали друг друга? Ja, midva osebno sva se spoznala na paradi učenja leta 2017 v Kranju, kjer ste vodili takšno vadbo, kjer je to bil uvodni del v parado učenja. Moram mogoče povedati, parada učenja je zelo barvit dogodek na javnem prostoru, kjer se srečajo različne ustanove, skupine, posamezniki, ki se ukvarjajo z najrazličnejšimi vrstami učenja in seveda je bila tudi vaša skupina prisotna v Kranju. In mi želimo parado učenja vedno opremiti tudi z glasbo, plesom, miganjem, telovadbo in tako naprej, tako da ste bili zelo, zelo dobrodošel del parade učenja in to se je kasneje, v kasnejših letih, ker parado učenja pač organiziramo vsako leto, razširilo še na nekatera druga prizorišča parade učenja po Sloveniji. Jaz mislim, da s tem ne samo na tej prireditvi, ampak sleherni dan pravzaprav ali pa vsakič, ko se ljudje srečajo, skupaj vadijo, da tvorite eno zelo, zelo dobrodošlo gibanje v Sloveniji, pa kaj Slovenija, jaz bi rekla v družbi nasploh, ker tudi mi verjamemo, da je telo pač sestavni del človeka, da je treba telo ravno tako kot um stalno krepiti, da nikoli ni čas za dolg počitek, seveda po daljši intenzivni vadbi počitek pride prav, ampak je sestavni del vse življenjskega procesa. Torej to, kar vi počnete, je popolnoma sestavni del kulture vse življenjskosti. V redu. A veste, zakaj sem povabil vas kot gostjo? Verjetno zaradi tega, da vidim vas tudi potencial in določeno vezo i možnosti. Saj natanjše vem, da ste večkrat hodite v evropski takoj, ну, mogoče parlament, ali pa в kakšne-то в evropske središće, i tam sigurno prikazujete življenje slovenskega naroda. I zato bi želel tudi da naslednjičko boste šlite ja, ali pa boste govorili po videokonferenciji. Ja. Sigurno bi lekko omenite, da obstaje в Sloveniji Šola zdravja. Saj ta projekt, он не може бути летукой. Он намінен сигурно всему прибивальцю з цілотного світа. Я сигурно, я з упом, да
preko podobnih institucij, kot Andragoški center, kot izobraževalne središče, naši televadci, tudi lahko pridijo in ne le v svoj kraj, vendar tudi pridijo kam drugam. In sigurno naše upanje, da realno širimo dobro zadevo v vse kraje. Povejte, prosim, kdaj naslednjič nameravate iti v Evropo? No, ena od teh dobrih stvari, ki sem jih omenjala na začetku, ki je posledica COVID-a, je tudi ta, da mi ni treba iti v Bruselj, ker ne grem prav pretirano rada. Se pa zelo rada srečujem s svojimi kolegi po vsej Evropi, tudi sodelujem v enem projektu že od leta 2012, kjer izmenjujemo prakse na področju seveda izobraževanja odraslih, ampak kot rečeno je to področje zelo široko in za objema tudi skrb za telesni razvoj, za ohranjanje kondicije in tako naprej, ker je to nepogrešljiv del osebnega razvoja, umskega, psihičnega, telesnega in tako naprej. Teh primerov dobre prakse smo že veliko pripeljali na evropsko raven, med njimi tudi prej omenjeno parado učenja, potem našo vsakoletno promocijsko kampanjo Teden vseživljenjskega učenja in glede na to, da ste me izzvali, bom zelo pozorna in ob naslednji priložnosti zagotovo ne bom pozabila omeniti tale naš primer, na katerega smo resnično lahko ponosni. Pravzaprav ugotavljam, da je evropska politika, jaz sodelujem z Evropsko komisijo, z direktoratom za izobraževanje in direktoratom za zaposlovanje, da so kar lačni primerov, življenjskih primerov, ki se dogajajo v državah članicah. Druge države pa nas zelo dobro poznajo in vejo, da stvari zastavljamo zelo sistematično, da v ozadju tega, kar se kaže o čem, je vedno zelo močan premislek, da ne počnemo stvari kar tako, ampak da imajo nek cilj, nek namen v dobro posameznika in družbe. Tako da ja, vsekakor. Bi pa mogoče samo še na nekaj opozorila, o čemer se midva tudi včasih pogovarjava, da vidim tole vašo dejavnost, ker je tako zelo kompleksna in usporedno teče recimo usposabljanje za ljudi, ki bi bili vaši multiplikatorji na nek način, se pravi strokovno usposabljanje, potem gibanje za najširšo javnost in tudi za strokovno javnost, da s tem pravzaprav nagovarjate več resorjev, več sektorjev javnega življenja, mednje zagotovo sodi izobraževanje, pa tudi socialne zadeve, pa gre tudi za kulturo, pa gre za trajnostno naravnanost. Tako kot mi ves čas skušamo vse življenjskost učenja vpet v vsa ministrstva, tako je tudi tole vaše gibanje medresorsko in to je treba poudarjati tako pri nas v Sloveniji, kot tudi na evropski ravni. Vsi morajo stopiti skupaj, živeti s to idejo in jo implementirati. Prav ste povedali. Gospa Zvonka, sami ste veste moj namen in verjetno cilj. Cilj pripeljati podobni vadbeni sistem skoraj da vsako vas. To je prvi cilj. Drugi cilj je sigurno zagotoviti vsakemu posamezniku, ali pa telovadcu, ali pa telovadkini, ali pa drugom posamezniku, spoznavanje metod samopomoči. Saj ljudje posebej zdaj, posebej sedanješnje težke tako rečen časi, oni pa postali osamljeni. Oni sedijo tudi doma, nikam ne grejo, nikam ni sposobni priti. In sigurno zaradi tega njihovo telo je sigurno nastrada. Ja, in spoznavanje posebne zakonitosti delovanja telesa je tudi moj cilj. Izobraževanje, kako sam sebe lahko pomagaš pri kakršnekoli bolezni. Saj telo je stroj, kateri lahko servisiramo in takrat, ko mi vadimo vsak dan, ali pa takrat, ko spomnimo o sebe, sigurno mi marsikatero stvar usposobimo, servisiramo in naredimo, da dela tako rečem brezhibno. Tako, in to v pozno starost. V pozno starost, tu ni meje skoraj. Beseda starost je tudi po svoje ne obstaja. Starost je sigurno, je lahko umreš mladim, vendar nisi star.
in obratno. Lahko umreš tako rečen starejšim, vendar le od tebe bilo veliko odvisno in ti si tebe lahko uspela marsikatero stvar narediti v življenju. Torej, vsaki tukaj dobrodošli. Mi zdaj ne govorimo o starosti človeka. Mi zdaj govorimo o njegovoj kvaliteti življenja. In ta kvaliteta zelo važna. Ja, tisti današnji časi izolacije sigurno vplivajo na razpoloženje ljudi. Vplivajo, torej negativno vplivajo. Ljudje izolirani, ljudje postali depresivni, ljudje postanejo tako psihoemocionalno napeti in zato sigurno podobne oddaje mogoče, glih namenjene njim, da oni spomnijo, da ni oni sami živijo na svete, da obstaja tudi svojce, da obstaja tudi prijatelj. Ja, verjamte, smo v šole zdravja sigurno ponosni, da nam uspela zgraditi realno zdaj 230 skupin. Torej, uradna včlanjena več kot 5000 ljudi. In 5000 ljudi zdaj tudi, ne glede na zaprete, izolacijo, oni nadaljujejo življenje doma. In če tudi delajo Zoom delavnice, tudi delajo po YouTube, nastopajo, da. Torej, realno smo zgradili takšno družbo, kam lahko pride vsak, če želi. In, a meni zdi, takrat, ko človek hoče ozdraviti, on pa marsikatero stvar poskuša. Na začetku poskuša, on mora ugotoviti za njega primerno to ali pa neprimerno in potem sigurno bo, tako rečeno, šel naprej. Zato zame je zmeraj obstaja moja loga. Vsak trenutek je lahko nov začetek. Torej, povejte, prosim, tudi svojo osebno zgodbo. Vem, da ste približno istih let kot jaz. Vendar dobro, simpatično zgledate. Kako prispevate v svojemu počutju? Ste, kot oseba. Ne pa kot šefinja nekega oddelka. Ja, ja. No, da obdržite ljubo in zdravje. Hvala lepa najprej za kompliment. Torej, jaz rada delam. To so mi vcepli v otroštvu in to je vodilo mojega življenja. Delam pa, ne bom rekla ravno karkoli, ampak to, kar delam v službi, izredno rada delam in to se potem tudi pozna pri tem, kako pridobivam zaveznike tukaj v svoji ustanovi, širše po Sloveniji in po Evropi. To pač je virus, ki se širi, če si takšen, kot si. Potem rada delam tudi doma, rada delam v naravi. Izjemnega pomena je zame narava. Živali, s katerimi živim, zato sem presrečna, ker že 10 let živim na podeželju, v skromnejših razmerah, kot bi v mestu, ampak jaz trenutno v tej situaciji sploh ne vem, zakaj bi bila depresivna, zakaj bi bila slabe volje. Jaz se počutim, ne da se počutim omejeno, počutim se neskončno svobodno, ker si lahko, če tudi delam veliko od doma, lahko si prilagodim delovni ritem in preprosto preživim veliko časa tudi v naravi. Skušam migati ves čas, hodim k vam, zato da me naštelate, ker določene stvari skozi vsa ta desetletja, številna desetletja, so vendarle naredile svoje poškodbe in druge stvari, tako da mi je tudi to pomembno. Skratka, skrbim zase, vidim skrb za svoje zdravje, psihofizično zdravje kot odgovornost do sebe, kot svojo pravico in odgovornost. Bi pa mogoče še malce, glede na to, kar ste prej povedali, jaz sem se pred približno 10 leti na enem študijskem obisku na Norveškem srečala s primerom, s projektom, ki ga tam izvajajo. Gre za omogočanje starejšim ljudem, da kar se da dolgo živijo samostojno, doma, ne v domovih za ostarele, in da preko medijev, se pravi preko televizije in tistih, ki zagotavljajo internetne povezave, živijo po določenem programu in ta program zagotavlja, da jih zjutraj nekdo pozdravi, da naredijo jutranjo telovadbo, da grejo skupaj na nek način na zajtrk in to je bila v bistvu takrat že neka taka virtualna skupnost, ki se je meni še zdela ok, ko si enkrat starejši, pa res hočeš biti samostojen do konca, to je v redu. Ampak dan današnje razmere s COVID-om, k
kličejo natanko po tem, da se ustvarja pa ne samo za starejše, ampak za celotno populacijo, eno okolje, v katerem točno veš, aha, ob 7.30 pa jaz lahko po tej pa tej metodi sebe razmigam, spravim v dobro voljo, potem pa grem ali v službo, ali ostanem doma, ali grem na vrt, ali počnem karkoli. Tako da apel, da se to medijsko podpre in da začnete delovati tudi v tem virtualnem okolju, bi bilo eno od mojih sporočil za vas. Pa mogoče bi se bilo celo zapovezati s skandinavskimi državami, ker oni so na tem področju najnaprednejši. To je resor socialnih zadev, ampak tudi izobraževanja, ker ta program, ki so ga za te osebe, starejše osebe, oni organizirali, je vključeval tudi učenje, recimo računalništva, preprostih in zahtevnejših stvari. Skratka, na ta način bi se dalo to gibanje še bolj razširiti. A veste, to je super ideja. Prvič slišim, prvič čujem in realno, ta sastva, če bi to uspela narediti za Slovenijo, то була б реальна бомба. Yeah. Замі все, кай се тіче самооскерби, зменшення соціальної призадєтості і збільшення більшого почуття, треба використати. І тільки сигурно ваш канал «Нове місто» нам дав можливість все приближити к соудележницям по своєму. Tako reči. To je čudovito, to je krasno. Ja. Na ta način sigurno priti k vsak dom. Ja. In seveda upam, da skupaj smo močnejši, naša loga, skupaj smo močnejši. Mi rabimo podobne centre kot vaši, vi rabite sigurno tudi verjetno nas, delamo skupaj, delamo dobro in tako naprej. Najlepša hvala, gospa Zvonka. Da ste bili današnja gostja. Upam, da se srečemo večkrat. Na svidenje. Na svidenje, hvala lepa tudi vam, dr. Grišin. Za mene ste bili pravo odkritje, ko sem vam srečala. Tudi vaša gospa mi je zelo ljuba, tako da jaz vaju rada srečam, zato ker vem, da širita dobre stvari tukaj v Sloveniji in to ni kar tako samo po sebi umevno vidno. Se razdajate dobesedno. Lep pozdrav pa tudi vsem gledalcem in vsi, ki ste že vključeni, nadaljujte s polno paro naprej. Tisti, ki pa še niste, upam, da sva vas navdušila. Hvala vam. Z veseljem. Hvala, dragi gledalci, za to ste bili z nami. Oddaje vašem domu. Oddaje šola zdravje vašem domu za danes je končana. Lepo si imejte. На свидание. Срічна.